se vidi. Vrto se vpizu. Tam je še fajn štrik. Sem se to odkruš malo. Sem zvijal, da se spucali, se obdrbali. Vidim tak. Zdaj z bratom še, kar je oče umrl. Živimo ovdje taki povezanosti. Ne prije treba spiti. Ne si ne cokorušel, kaj še. Šore. Pravim, da cilko reši ne sem neč. Zakaj je? Gledaj cilko tako, ne? Šore, ne. Sedaj. To je ali noš. Zdaj že kolo, ali? Za kolo, ali ga treba. Zdaj je mu za vred. Nikakor ne gre oporekati dejstvu, da je v določenih poklicih, zlasti kadar gre za fizično delo, neprimerno podaljševati trajanje zaposlitve v kasnejšo dobo. Enako velja tudi v primerih, ko posameznik zaradi bolezni ni več zmožen nadaljevati svoje. Oasis in the western Egyptian desert is the very definition of perfect isolation. This remote place of stunning natural beauty lose tourists for the promise of relaxation and rejuvenation. Česa sem si želel? Mir bo. Najbolj. Pa da ne bi dober več manjkal. Pa da bi bilo tudi drugim boljš, mojim bratom pa sestrom, ko sem bil za mamo. Vsak dan zadovoljno. Pa malo mislim, da to predgo tudi delam, da bom lahko ostal še vsak zadovoljno, tudi na tekmi.